Pozdravljeni in dobrodošli v Innovation. Sem vaša gostiteljica Lynn Plaufmajer in hvala, da ste se nam pridružili. Najprej naše glavne novice. Gozdni požari postajajo vsako leto večji, hitrejši in teže obvladljivi. Obiščemo zagonsko podjetje za požarno tehnologijo, ki uporablja umetno inteligenco za napovedovanje, sledenje in celo zaustavitev ognja, preden se razširi. Viski, vodka in džin dobivajo tehnološko nadgradnjo. To izraelsko zagonsko podjetje uporablja umetno inteligenco in senzorje v realnem času, da spremeni destilarne v natančne laboratorije, ne da bi pri tem izgubili obrtniški pristop. In WhatsApp opušča pravilo ene telefonske številke. Tako bodo uporabniki kmaru lahko uporabljali uporabniška imena namesto telefonskih številk, kar je velik premik k bolj zasebnemu in prilagodljivemu sporočanju. Veterani elitnih specialnih enot so ustanovili novo izraelsko zagonsko podjetje, ki stavi na to, da naslednja velika sprememba interneta sploh ne bo povezana z ljudmi, temveč z agenti umetne inteligence, ki bodo sprejemali odločitve v našem imenu. Laimi je pravkar zbral $10 milijonov za razvoj orodij za spremljanje tako imenovanega agentskega spleta. Torej tega, kako sistemi umetne inteligence brskajo, razlagajo in na koncu izbirajo, katere izdelke in storitve bodo priporočili. Za več informacij se mi zdaj pridružuje Aviv Shomni, soustanoviteljica in izvršna direktorica podjetja Laimi. Aviv, najlepša hvala, da ste danes z mano. Ali lahko prosim razložite, kaj je agentski splet? Ja, najlepša hvala, da ste me povabili. Cenim to. No ja, pomislite na splet, ki ga danes vsi uporabljamo, kot na splet, ki ga nadzorujemo mi ljudje. Mi sprejemamo odločitve, katere spletne strani bomo obiskali, na katere izdelke bomo kliknili. Ko pa uporabljate ChatGPT, Perplexity, Gemini, Claude ali katerokoli od teh orodij za iskanje z umetno inteligenco, v bistvu aktivirate agente, ki brskajo in sprejemajo odločitve v vašem imenu. To je povsem nov način interakcije z internetom na splošno, pa tudi dojemanje informacij. Agentni splet je le platforma, ki to omogoča. Torej je to precej nov način za nas, da sploh sprejemamo informacije. Kako torej Laimi natančno deluje? Torej, v bistvu pomagamo blagovnim znamkam in izdelkom, da se pojavijo na iskalnikih z umetno inteligenco, kot so ChatGPT, Perplexity, Gemini in Claude, ki sem jih omenil. Poskrbimo, da so digitalna sredstva naših strank, kot so njihova spletna stran, njihov Reddit in vsa mesta, kjer objavljajo vsebine, najbolj privlačni viri. Ampak v očeh teh iskalnikov z umetno inteligenco, kot so ChatGPT, Perplexity in Gemini, recimo, da gre za podjetje, ki izdeluje tekaške copate. Kadarkoli nekdo išče najboljše tekaške copate, poskrbimo, da se pojavijo med rezultati. Ampak ali to potem pomeni, ker to zveni kot velika sprememba v načinu, kako uporabljamo internet, da bodo podjetja v prihodnosti usmerjala svoj marketing v umetno inteligenco namesto v Google in nas? 100%, če pomisliš na novo plast znotraj interneta. Zdaj, če je bilo do zdaj tako, so bile blagovne znamke, kot je Nike, v neposrednem stiku s svojimi potrošniki, nadzorovali so vse, nadzorovali so svojo vsebino, nadzorovali so pozicioniranje. Danes obstaja nova plast. Ta plast se imenuje agenti umetne inteligence. Oni sprejemajo odločitev, ali bodo prikazali rdeče tekaške copate, modre tekaške copate, ali bodo prikazali Nike, Saucony ali Asics ali katerikoli drug izdelek na trgu. To je popolnoma nova sprememba v tem, kako se potrošniki dejansko obnašajo in kako morajo blagovne znamke sprejemati odločitve ter komu pravzaprav tržijo. Kar so v bistvu agenti umetne inteligence, ki sprejemajo te odločitve. In pravkar ste zbrali $10 milijonov investicij. Kaj je največji izziv, ki ga poskušate rešiti s to investicijo? Mislim, da je trenutno v umetni inteligenci nekaj zelo zanimivih napredkov. Vsi smo velika ekipa inženirjev z bogatimi izkušnjami pri razvoju izdelkov umetne inteligence v zadnjih nekaj letih. In za nas je trenutno pomembno, da se lahko vključimo v osnovno plast in da lahko razlagamo, kako agenti umetne inteligence zaznavajo informacije. Glavni namen sredstev je v bistvu razvoj prelomne tehnologije, za razumevanje tega, kako agenti umetne inteligence zaznavajo informacije. In to je smer, v katero gremo. No, želimo vam veliko sreče iz naših studijev I24 News, seveda Aviv Shomni, soustanoviteljica in izvršna direktorica podjetja Laimi. Hvala, ker ste bili danes z nami. Najlepša hvala.
Vsako leto po vsem svetu v požarih pogori skoraj 1000 akrov zemlje. In ker podnebne spremembe povzročajo bolj vroče in suhe razmere, naj bi se število izjemno hudih požarov še naprej povečevalo. Toda ali bi lahko naslednji požar ustavili, še preden bi se razširil? Eno izraelsko zagonsko podjetje pravi, da je odgovor pritrdilen in skrivnost niso kamere, temveč zvok. Njihovi senzori lahko zaznajo zvok plamena v nekaj minutah, dovolj hitro, da ekipe pridejo na kraj dogodka, še preden pride do katastrofe. Naša voditeljica in dopisnica Nataša Kirčuk si je ogledala delovanje od znotraj in jim celo pomagala pri preizkusu. Januar 2025. Los Angeles je v plamenih. Divji požari divjajo po južni Kaliforniji. Ubili so najmanj 31 ljudi, uničili več 10 000 domov in razselili več kot 200 000 ljudi. Vse zato, ker so oblasti predolgo potrebovali, da bi ugotovile, kdaj in kje se je požar začel. No, zdaj izraelsko zagonsko podjetje pravi, da je razvilo rešitev, ki bi lahko v prihodnosti preprečila takšne tragedije. Trenutno smo v Karmelskem gozdu na severu Izraela, kjer smo leta 2010 videli enega najhujših požarov v izraelski zgodovini. Približno 1 milijon dreves je bilo poškodovanih in 45 ljudi je umrlo, medtem ko so poskušali pogasiti požar. Voda je izklapevala, še preden so uspeli zadeti plamene. In pravzaprav ta vzorec vidimo po vsem svetu. Zaradi podnebnih sprememb, suhosti površja, vidimo, da postajajo požari vse bolj in bolj neustavljivi. Glavni cilj je ugotoviti, kako čim hitreje zaznati požar, preden se razširi v nekaj takega, kar je uničilo več kot 6000 akrov. Točno tako, točno tako. To je doktorica Ženja Jurkovska. Njegova ekipa je razvila Firewave, z umetno inteligenco podprt akustični senzor, ki dobesedno posluša požare v naravi in lahko zazna plamene v nekaj minutah. To je zato, ker morajo kamere videti dim, medtem ko se zvok širi v vse smeri v trenutku, ko se začne zgorevanje. Ja, to je eden od naših senzorjev. Tukaj je sam senzor, požar zaznamo s temi senzorji, tukaj pa je sončna plošča, ki napaja senzorje in lahko ostane na drevesu 5 let brez potrebe po vzdrževanju. Obvestilo bo poslano le, če pride do požara. Naše zaznavanje temelji na zvoku. In kako hitro lahko takšen senzor dejansko zazna požar? Običajno lahko požar zaznamo v 2-3 minutah. Senzor je povezan z aplikacijo, do katere lahko dostopate na svojem telefonu ali računalniku. In v trenutku, ko zazna požar, pošlje takojšnje opozorilo na vašo napravo. Prav, zdaj se začne zabavni del. Dejansko bomo zanetili majhen požar, da vidimo, kako hitro lahko eden od teh senzorjev to zazna. Obljubim, da bomo čim bolj previdni, prav? Ja, to je tako zabavno. Tudi časovno. V redu, začnemo ob 11 v bistvu. Počakali bomo in videli, koliko časa bo trajalo, da senzor dejansko zazna zvok. Evo, tam je. Vidite, da je zaznal. Potrebovalo je manj kot 2 minuti, da je zaznal požar. Gasilci pa vidijo lokacijo. In prejmejo koordinate naprav, ki so zaznale požar. Lahko tudi poslušajo posnetke požara in se prepričajo, da gre res za požar. 2 minuti sta zelo pomembni, saj so danes glavni sistemi za zaznavanje gozdnih požarov kamere, ki lahko potrebujejo 20, 30 ali celo 60 minut, da zaznajo požar v gostem gozdu. Ta časovna vrzel je lahko razlika med življenjem in smrtjo. Tako lahko vidite, kako senzori dejansko izgledajo, ko so nameščeni na drevesih. Ideja je, da bi imeli na stotine, celo tisoče teh naprav v gozdovih po vsem svetu, ki bi lahko čim hitreje zaznale požare s pomočjo zvoka. To je naš najnovejši model senzorjev. Sončna plošča tukaj je del senzorja. Prav tako smo integrirali satelitsko komunikacijo za primere, kjer ni mobilnega signala. Zdaj pa gradimo proizvodno linijo za množično proizvodnjo teh naprav in bomo pripravljeni v nekaj mesecih. Kar je res noro, je to, da večino gozdnih požarov povzročijo ljudje, ki se odločijo zakuriti ogenj sredi gozda. Tako kot tole. V Izraelu je nezakonito zakuriti ogenj v javnem parku, vendar lahko vidite, da ljudje pravil ne upoštevajo. Tukaj imate kurišče, še eno pa tam. In to je tisto, kar vodi do ogromnih gozdnih požarov.
Samo v ZDA naj bi škoda zaradi gozdnih požarov letno znašala več 100 milijard dolarjev. In obstaja več kot 2,5 milijona domov, ki se nahajajo na tako imenovanih območjih z visokim tveganjem, kar pomeni, da so zavarovalne premije izjemno visoke. In obstajajo nekatere zavarovalnice, ki teh domov sploh niso pripravljene zavarovati. Firewave ima trenutno nameščenih 50 senzorjev po vsej Izraelu. Letos pa načrtujejo še več 100 dodatnih v ZDA. Cilj je, da tekmo proti gozdnim požarom spremenimo v takšno, v kateri lahko ljudje dejansko zmagajo, tako da slišijo požar, še preden ga kdo vidi. Upam, da bo ta izdelek pomagal ljudem po vsem svetu in da bomo morda lahko ta problem rešili enkrat za vselej. To je bila Nataša Kurčik. Zdaj pa. Od stoletja stare obrti do najsodobnejše kode. Izraelski startup vliva umetno inteligenco v svet viskija, vodke in vrhunskih žganih pijač. Z uporabo podatkov v realnem času in pametnih senzorjev za sledenje vsaki kapljici destilacijskega procesa, kjer se je tradicija nekoč zanašala na instinkt, zdaj dobiva digitalno pomoč. Za več informacij se mi zdaj v studiu pridružuje Natalija Harari. Natalija, najlepša hvala, da ste se mi pridružili. Hvala, da ste me povabili. Vi ste direktorica podjetja First Deal. Povejte mi, destilacija je eden najstarejših proizvodnih procesov na svetu. Zakaj je umetna inteligenca ravno zdaj pripravljena vstopiti v ta proces? Popolnoma imate prav. Destilacija v industriji žganih pijač je že dolgo zelo tradicionalna panoga. Dolga leta se ni bistveno spremenila in pravzaprav imajo stranke to zelo rade. Mislim, da je to na koncu koncev način, kako nastajajo žgane pijače. In to sprejemamo. Mislim, uporabljamo popolnoma enak način proizvodnje žganih pijač. Vendar dodamo svojo tehnološko platformo v tradicionalni proizvodni proces. In kako točno to naredite? Torej, imeli smo platformo. Imamo platformo, tehnološko platformo. To je v bistvu naprava, strojna in programska oprema, ki se vstavi v sod. In v bistvu omogoča nadzorovano zorenje. Upravlja parametre, ki vplivajo na interakcijo med sodom, lesom in tekočino. In v bistvu omogoča, da je ta proces nadzorovan in da lahko tekočino spravimo v steklenice v nekaj tednih namesto v letih. Torej, to mora tudi precej zmanjšati stroške, si predstavljam. To je tudi zmanjšanje stroškov, v bistvu zagotavljamo enako kakovost, dobro kakovost. Z našimi blagovnimi znamkami in z blagovnimi znamkami, ki jih proizvajamo za naše stranke, smo osvojili zlate medalje, pri čemer ohranjamo enako kakovost. Ampak ja, res poenostavi stvari ter spremeni stroške in celoten način delovanja proizvodnje. Ali obstaja tudi okoljski vidik pri tem? Pravzaprav ja, v bistvu lahko vse destiliramo v žgane pijače. Tako sodelujemo z našimi končnimi strankami, kot so pivovarne, vinske kleti in drugi proizvajalci, ter lahko uporabimo njihove odpadke ali izdelke, ki ne ustrezajo specifikacijam, ali pa spremenimo njihov način proizvodnje. In to destiliramo v nove izdelke in jih pripeljemo na trg. Torej, v bistvu uporabljamo njihove odpadke za to. In ljudje so lahko zelo zagrizeni glede žganih pijač. To je tudi zelo kulturno pogojen izdelek. Torej, ali obstajajo tudi kakšne kritike, ko gre za uvajanje tehnologije v tako starodaven proces? Ja, torej pri večjih, če uvedemo novo tehnologijo, ki pretrese tradicionalne tehnološke trge, so vedno ljudje, ki na to gledajo drugače. Romantični del tradicije izdelave žganih pijač je še vedno prisoten. Mi uporabljamo popolnoma enako tehnologijo, popolnoma enake načine proizvodnje, vendar našim strankam omogočamo, da prinesejo nove okuse, večjo prilagodljivost in nove žgane pijače. Tako, v bistvu združujemo oboje. In to je izraelsko podjetje. Ustanovljeni ste bili tukaj v Izraelu. Ali obstaja tudi velika globalna priložnost za stil? Za stil, ja. Torej, ko smo bili ustanovljeni tukaj. Naša destilarna oziroma naša baza je na severu Izraela. Ampak zdaj, torej v prvih nekaj letih, smo še vedno delali tukaj. Ampak zdaj, od lanskega leta naprej, bolj ali manj širimo svojo globalno prisotnost. Začeli smo v ZDA in nato širili v Azijo. Zdaj sodelujemo z Indijo in Japonsko.
Svet pa zdaj potrebuje našo sposobnost ustvarjanja novih žganih pijač. Ja, tako da bo svet preplavljen z novim džinom, vodko in viskijem, upajmo. Ja. In Natalie Harari, direktorica podjetja Restil, najlepša hvala za vaš čas. Najlepša hvala. Hvala. Zdaj je Wall Street spet na rekordnih ravneh. Dow Jones je v ponedeljek zaključil na najvišji ravni vseh časov, saj so vlagatelji prezrli geopolitične napetosti na Bližnjem vzhodu in se znova usmerili v tehnološke delnice ter tako podaljšali izjemen vzpon na ameriških trgih. Ameriške delnice so močno poskočile. Indeks Dow Jones pa je prvič v zgodovini zatjučil nad 52.000 točkami. Dow je pridobil več kot 300 točk, medtem ko je indeks S&P 500 zrasel za skoraj 1,2%. Nasdaq pa je poskočil za več kot 2%, k čemur je pripomoglo okrevanje glavnih tehnoloških delnic po nedavnih padcih. Analitiki pravijo, da je bil del nakupov posledica preoblikovanja portfeljev ob koncu četrtletja, vendar pa na trgu vlada tudi nov val optimizma. Na trgih je čutiti dobro energijo. Delnice z manjšo tržno kapitalizacijo so v zadnjem času nekoliko zaostajale. Vendar mislim, da se bo to spremenilo, če se bodo obrestne mere začele zniževati. In menim, da se bo to zgodilo v naslednjih nekaj tednih. Ena izmed delnic, ki je bila med glavnimi nosilkami ponedeljkove rasti, je bila Alphabet po tednih močne prodaje. Kljub zaskrbljenosti zaradi velikih vlaganj podjetja v umetno inteligenco, se zdi, da vlagatelji znova kupujejo delnice pred sezono objave poslovnih rezultatov. Ljudje trenutno kupujejo Alphabet, Google kot ugodno priložnost pred naslednjim četrtletjem, o katerem bodo poročali proti koncu julija. Rast trgov je dodatno spodbudilo zmanjšanje napetosti med ZDA in Iranom, kar je pomirilo strahove pred širšim regionalnim konfliktom. Zdaj se pozornost usmerja na poslovne rezultate za drugo četrtletje, saj bo večina podjetij iz indeksa S&P 500 poročala od sredine julija dalje. Investitorji bodo pozorno spremljali, ali lahko močni dobički podjetij upravičijo rekordne vrednotenja Wall Streeta. Za zdaj trg stavi na to, da bo kombinacija zmanjševanja geopolitičnih tveganj, vzdržljivih dobičkov in nadaljnjega navdušenja nad umetno inteligenco zadostovala za nadaljevanje rasti. Zdaj postaja boj za prevlado na področju umetne inteligence vprašanje nacionalne varnosti. Potem, ko je Trumpova administracija sprva zaradi skrbi za kibernetsko varnost blokirala najnovejše modele umetne inteligence podjetja Anthropic, zdaj te omejitve sprošča in dovoljuje omejeno mednarodno uvedbo, pri čemer pa najzmogljivejše sisteme še vedno strogo nadzoruje. Poroča Nicole Sedak. Naslednja bitka na področju umetne inteligence morda ne bo več o tem, kdo bo ustvaril najpametnejši model, ampak kdo ga bo sploh smel uporabljati. To je razprava, ki se trenutno odvija okoli podjetja Anthropic, potem ko je podjetje pravkar predstavilo svoj najnovejši in najzmogljivejši model za kibernetsko varnost, imenovan Mythos. In ameriška vlada je dejansko morala posredovati. Začnimo s tem, kaj je Mythos. V bistvu lahko pregleduje programsko opremo, najde ranljivosti in jih odpravi, še preden jih najdejo in izkoristijo hekerji. Velik uspeh za kibernetsko obrambo. En primer je, da je Mythos dejansko pomagal enemu podjetju pregledati 1,8 milijarde vrstic kode v samo 8 tednih. Ljudem in obstoječi tehnologiji bi to vzelo približno 8 let. To vam pove, kako močna in uporabna je lahko ta tehnologija, če jo uporabljamo pravilno. Ampak prav tu se lahko sprožijo alarmni zvonci. To pomeni, če jo uporabljamo pravilno. Za vse dobre akterje obstajajo tudi slabi akterji. In če tudi slabi akterji uporabljajo to programsko opremo, lahko izkoristijo te zmogljivosti in najdejo šibke točke. In zato je Trumpova administracija v začetku tega meseca posredovala. Omejili so tuj dostop do 2 modelov podjetja Anthropic, vključno z enim, ki temelji na Mythosu. Anthropic že na to dejansko morala te modele umakniti iz spleta, ker omejitev ni veljala samo za tuje vlade, ampak tudi za tuje državljane. In to vključuje tudi tuje državljane, ki so zaposleni in dejansko delajo za Anthropic. Tako da, kar smo nedavno videli, je Ministrstvo za trgovino delno razveljavilo to prepoved za enega od modelov za majhen seznam preverjenih ameriških podjetij in njihovih tujih zaposlenih. Ti lahko zdaj uporabljajo ta en model. Ampak v resnici, če pogledamo širšo sliko, vidimo, da ameriška vlada ne zavzema več pristopa neumešavanja, ko gre za umetno inteligenco. Močni modeli potrebujejo pregled strani vlade, še posebej, ko gre za občutljive teme, kot je kibernetska varnost. In to ne velja samo za Anthropic, to trenutno vidimo tudi pri OpenAI, ki naj bi po poročilih prav tako dovolil vladi, da preveri, katera podjetja bodo dobila dostop do njihovega najnovejšega modela.
Torej, mitos, to je resnično znak, kako močni postajajo ti novi modeli umetne inteligence. Ko pa gre za novo tekmo na področju umetne inteligence, pa ni pomembno samo to, kdo lahko ustvari najmočnejši in najuspešnejši model. Gre za to, komu lahko dejansko zaupamo, da bo te modele uporabljal v prihodnosti, ter ali in kdaj bo morda morala posredovati vlada. Dolga leta je bilo tako, da če je nekdo imel vašo telefonsko številko, vas je lahko našel na WhatsAppu. Zdaj se bo to spremenilo. Aplikacija za sporočanje uvaja uporabniška imena, kar 3 milijardam uporabnikov omogoča povezovanje brez deljenja enega najbolj osebnih podatkov. Namesto tega boste lahko izbrali edinstveno uporabniško ime, podobno kot na Instagramu ali X, in se odločili, ali vas lahko ljudje najdejo po vašem uporabniškem imenu namesto po številki. WhatsApp pravi, da ne bo javnega imenika uporabniških imen in da bodo morali uporabniki poznati vaše natančno uporabniško ime, preden vam bodo lahko poslali sporočilo, kar dodaja dodatno plast zasebnosti. Zdaj podjetje že omogoča ljudem, da si rezervirajo uporabniška imena pred svetovno uvedbo v prihodnjih mesecih. Toda ker naj bi milijoni ljudi tekmovali za najboljša uporabniška imena, se je boj za vašo spletno identiteto morda šele začel. In vlade po vsem svetu zaostrujejo nadzor nad tehnologijo, od omejevanja dostopa do najnaprednejših modelov umetne inteligence na svetu do omejevanja časa, ki ga otroci preživijo na družbenih omrežjih. Naraščajoč val regulacij preoblikuje, kako in kdo lahko uporablja digitalna orodja, ki vse bolj določajo naša življenja. Za več o tej temi se mi zdaj pridružuje novinarka i24 News. Oprosti, nisi voditeljica, ampak zdaj sem sovoditeljica. Ja, tega ti nisem smela povedati, ampak si naša dopisnica. Ti jemljem službo? Jaz pa, hej. Vzamem vse. Ja, sama se umikam iz igre. Joe Brown, hvala, da si bila danes z mano. Veselje mi je bilo. Povej mi, katere države trenutno omejujejo družbena omrežja za otroke in kaj točno počnejo? Torej, pogovorimo se o 3 državah, 3 precej podobnih državah v različnih fazah prepovedi družbenih omrežij. Najprej Združene države Amerike so sporočile, da je predstavniški dom sprejel zakon, ki bo omogočil strožja pravila proti družbenim omrežjem. Še vedno v resnici ne vemo, kaj to pomeni. Zadeva je še v povojih in bo morala iti tudi skozi senat, torej je še vedno veliko ovir, ki jih je treba premagati. V Združenem kraljestvu je približno teden dni, preden je napovedal svoj odstop, kjer Starmer dejal, da bo uvedel prepoved uporabe 10 družbenih omrežij za mlajše od 16 let. Sem spadajo najbolj priljubljena, kot so Facebook, X, YouTube, druge vrste pretočnih storitev, Reddit, tista, za katera menijo, da imajo škodljivo vsebino za otroke mlajše od 16 let. In tu je tudi Avstralija. Avstralija je bila prva država, ki je uvedla prepoved družbenih omrežij za mladoletnike. In glede na to, kar smo do zdaj videli, ni šlo po načrtih. V nedavni anketi je 85% oseb mlajših od 16 let še vedno lahko dostopalo do interneta kljub tej prepovedi. 85%, kar, in spomnim se, da sem se takrat o tem pogovarjal s tabo, imajo zelo pomanjkljiv sistem. Zelo težko je trenutno regulirati internet. Duh je že ušel iz steklenice, težko je zobno pasto spraviti nazaj v tubo. Toliko različnih analogij za to, a vse pomenijo isto. In to je dejstvo, da je stvar postala prevelika. Internet je trenutno takšen velikan, da ga je težko regulirati za otroke. Tako je edini način zdaj, oziroma najlažji način, da imamo blokatorje spletnih strani, ki jih lahko zelo enostavno obidete. V Avstraliji to počnejo s preverjanjem fotografij. In lahko preprosto dobiš slike odraslih, jih naložiš tja in te potem preveri kot odraslega. Lahko pa uporabiš tudi VPN-je, da skriješ svojo lokacijo, jo nastaviš drugam in tako lahko znova obideš te omejitve. Tako je bila ta odgovornost prenesena na tehnološka podjetja. Avstralska vlada je napovedala, da bodo podvojili kazni za tehnološke velikane, ki poskušajo zaobiti pravila. Ker čeprav te velike korporacije pravijo, da želijo zaščititi in varovati svoje otroke, so ti velik del njihove potrošniške baze. In če smo nekoliko cinični glede tega, je to morda njihova najbolj dovzetna baza. To je najbolj dovzetna skupina. V primerjavi z odraslimi jih lahko vse pogosteje nagovarjajo z oglasi. Torej, medtem ko poskušajo uvesti te blokade za družbena omrežja v drugih državah, kot sta Združeno kraljestvo in ZDA,
če bodo sledili avstralski metodi, verjetno naleteli na nekatere težave. Ampak je pa to nekak znak, da velike tehnološke družbe izgubljajo podporo javnosti. Morda ne otrok, ker si otroci res želijo biti na teh omrežjih, ampak odraslih in zakonodajalcev. S tem se ne bi nujno strinjal, ker če pogledaš, koliko odrasli uporabljajo te aplikacije za družbeno omrežja, vidiš, uporaba še vedno narašča. Še vedno so na teh spletnih straneh in so še vedno izpostavljeni škodljivim vsebinam. Bili so tudi trenutki, ko sem tukaj sedel in govoril s tabo o ljudeh, ki so uporabljali klepetalne robote, kot je ChatGPT, in jim je to uničilo življenje. Zaradi tega so mislili, da govorijo s čutečim človeškim bitjem in da ga prosijo, naj opravi določene naloge. Predvsem družbena omrežja, pa tudi internet kot celota, so lahko zelo, zelo nevaren kraj. To je kot droga. Je tako zasvojljivo kot droge in ima lahko zelo negativne stranske učinke. Združeno kraljestvo je napovedalo zakonodajo za mlajše od 16 let. Ker so bili pod pritiskom družinskih članov, žalujočih družin otrok, ki so si vzeli življenje ali so postali žrtve spletnega navezovanja stikov z namenom zlorabe in so umrli zaradi teh aplikacij družbenih omrežij. Torej, je s tem veliko težav, tako s socialnimi omrežji na splošno, kot tudi z načrti za njihovo blokado. In trenutno se zdi, da to kmalu ne bo rešeno. In še posebej, ker bi morda Keir Starmer odstopil ali pa je že odstopil, pa ne bo. Tega ne bo izpeljal do konca. Ne, Paul, ne. V redu, morda v prihodnosti voditeljica. Zaenkrat pa poročevalec Joe Brown, najlepša hvala. In to je vse, za kar imamo danes čas. Sem vaša voditeljica Lynn Bachmar. Pridružite se nam naslednji teden za povsem novo epizodo Konec naroda. Hvala, ker ste gledali in lep dan iz Tel Aviva.